Sem Kristina Modic in sem izvršna direktorica Slovenskega združenja bolnikov z limfomom in leukemijo. Danes imamo na Fakulteti za upravljanje in poslovanje Novo mesto akcijo Daj se na seznam, in sicer nadaljujemo akcijo, začeli smo na ljubljanskih fakultetah in jo zdaj širimo tudi širše po Sloveniji, tako smo prišli v Novo mesto, in sicer za akcijo vabimo vse mlade ljudi, študente, da se vpišejo v register potencialnih darovalcev krvotvornih matičnih celic in s tem morda dobijo nekdaj priložnost, da bolniku s krvnim rakom rešijo življenje. Namreč določene oblike levkemij, krvnih rakov, je možno pozdraviti le z darovalčevimi krvotvornimi matičnimi celicami. Akcija poteka uspešno, študenti se zelo dobro odzivajo na našo pobudo in prošnjo, tako da že tukaj v Novem mestu smo vpisali v nekaj urah že kar precej študentov in verjamem, da se bojo tudi po današnjem zaključnem dogodku še drugi ujunačili in dali na seznam. Cilj kampanje Daj se na seznam je, da do konca letošnjega leta slovenski register darovalcev krvotvornih matičnih celic Slovenija Donor povečamo iz 17.000 vpisanih na 20.000. Ker akcija res dobro teče v zadnjih mesecih, bomo ta cilj z lahkoto dosegli, kar pa tudi kaže na veliko odgovornost in sočutje naših slovenskih študentov, ki so to akcijo prepoznali kot priložnost tako za sebe, da naredijo nekaj dobrega, kot pomembno akcijo, družbeno odgovorno akcijo, tako širše za družbo. Vpis v register oziroma na seznam se lahko da vsak posameznik zelo preprosto, in sicer izpolne zdravstveni vprašalnik, hkrati pa dobi dve taki palčki. Z vsako se podrgne po eni strani po notranjosti ličnice, s tem odda vzorec svoje ustne sluznice in ta gre na analizo na Zavod za transfuzijsko medicino, kjer pač določijo tip celic posameznika. In s tem je zadeva zaključena in se vpiše v register ter čaka, da ga morda kdaj pokličejo, da bi nekomu rešil življenje s tem, ko bi daroval te svoje celice. Moje ime je Malči Grivec, sem dekanica Fakultete za upravljanje poslovanje in informatiko Novo mesto. Danes na Fakulteti za upravljanje poslovanje in informatiko Novo mesto poteka okroglo mizo z naslovom Vloga nevladnih organizacij v družbi, v okviru katere predstavljamo tudi vse slovensko akcijo Daj se na seznam. Namen okrogle mize je predstaviti pomen delovanja nevladnih organizacij v družbi, tako za razvijanje nekih storitev, kot tudi za ozaveščanje javnosti v posameznih področjih. Namen to vrstna akcija pa je tudi Daj se na seznam, in sicer akcija spodbuja posameznike, da z vpisom na register darovalcev krvnih matičnih celic potencialno rešijo življenje bolniku z rakom. Fakulteta se na to vrstna akcija zelo rado odziva, saj je to del tudi učnega programa na posameznega programa na fakulteti, hkrati pa s tem delujemo družbeno odgovorno in prispevamo k ozaveščanju javnosti na jugovzhodni Sloveniji. Pozdravljeni, sem Mojca Šimc, vodja Centra za transfuzijsko dejavnost Novo mesto, kjer lahko tudi opravite vpis v register Slovenija Donor, o čemer bo danes na tej okrogli mizi tekla beseda. Vabljeni vsi, stari od 18 do 45 let. Pred vpisom boste izpolnili vprašalnik, na podlagi katerega ocenimo, ali ste primerni za vpis. Vpis lahko opravite tako, da vam vzamemo e-provedko krvi ali na način, da si sami vzamete bris ustne sluznice, ki je novejša metoda in rekla, človeku bolj prijazna in neinvazivna. Lepo pozdravljeni na okrogli mizi z naslovom Vloga nevladnih organizacij v družbi, v okviru katere predstavljamo tudi vse slovensko akcijo Daj se na seznam. Naj vam predstavim naše goste današnje okrogle mize, tako so danes z nami docentka dr. Nevenka Kregar Velikonja, dekanica Fakultete za zdravstvene vede Novo mesto, Kristina Modic, izvršna direktorica Slovenskega združenja bolnikov z limfomom in leukemijo ter predsednica Združenja slovenskih organizacij bolnikov z rakom Onkonet, ter gospa Mojca Šims, doktor medicine, specializantka transfuzijske medicine, ki je vodja Centra za transfuzijsko medicino Novo mesto.
Kot bomo v začetnih predstavitev videli, prihajajo gosti iz različnih organizacij. Tako imamo danes tukaj strokovnjakinje oziroma predstavnice nevladne organizacije, javnega zavoda in visokošolske inštitucije. Dovolite mi, da začnem s predstavitvijo s pobudnico današnjega dogodka in eno od pobudnic vse slovenske akcije Daj se na seznam z gospo Kristino Moric.